Второй Косимбил Мульц, стар приблизно 17 лет, я ненадома избух на вес, да я хитро нападу в Югославию. Утроци се спохни смо да представлят, кай то помени. Ампак спомнил съм се, да я стар оче некега приятеля, говорю како е в първи световни войни на сошки фронти. Takoj, ko se je to zgodilo, so pridrveli ljudje iz doline, pa en kup mulcev mularije, v kasarno in smo iskali otroci pištole, rakete, bombe, vse mogoče stvari. Odrasli so pa nosili domov vojaške deke, usnjene rokavice, pa če je bil še kaj drugo uporabnega urodja, naprimer. Potem se je pa zgodil en dogodek, ki mi ne bo nikoli šel z glave, so pridrli hribovci z volovskimi vpregami, z vozovi in so začeli dobesedno pustošiti, ropati, udrli so v privatna stanovanja oficirjev, kradli vse, kar se je dalo odnesti. Zanimivo se spomnim, je bilo, ko je nekdo ukradil žakelj moke, ali pa vrešo, ne. Ni mogel nesti, je bilo težko, vzel nož, prerezal, polovico moki stresel po hodniku, drugi del pa nekak držal in na ramo in na voz. Potem drugi dogodek, ki sem ga videl na lastne oči, je bil pa, ko sta dva hribovca spet nesla iz drugega nastropja oficirskega bloka, ki je bil zunik kasarne na Bohinjski Beli. In se nesel omaro, polno porcelana, žli, stalare, vsega mogočega in med potjo se eden spotaknil, ali pa oba, je zagrmel vse skupaj po tleh, po hišto se je razbijalo, talarje, krožniki, žlice, noži, vse mogoče letelo po stopnicah in skratka, namesto bi lahko, da bi odnesla to domov, vse skupaj uničila. To je bil prizor, ki mi ni zelo pritesel, ampak potem sem pa videl pa drug prizor, ki pa ne bom pozabil nikoli. V kasarni, v vojaških spalnicah so bili kufri, nekakšne kovčki, leseni, ki jih je mogel imeti vsak vojak, to je bila privatna last, ni bila last vojske. In v teh kufrih so imeli svoje privatne čevlje, obleko, ure, denar ali karkoli, na ključek je moglo biti vse, pa na ključavnico. In ko so začeli ti ljudje, tele kovčke vojakov, ki so šli en večer prej na fronto, na karavanke, torej na fronto, ki jo nikoli ni bilo potem, so to razbijali in kradli. Spomni se, sem tudi potem imel tisti liste, ki je bil v tem kovčku enega kufra, ki je notri pisal na nemlisko Ata, odhajamo na fronto, da ne bo šlo v zgubo, ti vračam čevle, ključe, dnar, se spomnite, je napisal dnar, pa štumfe, pa ne vem, še nekaj takih drunarije, in to je en hribovc s eno mehno sekirco razbil je teh kočkov in kup, ampak pri tem sem bil jaz zdraven. In je vse to vojako, ki je bil pripravljen žrtovati kri življenje za domovino ukradu. Potem se vprašal, kakšni ljudje smo. Da vojako, ki gre umirati, ukrademo vse, namest bi on to nesel lepo, temu očetu pa bi rekel, tole sem našel v kasarni, to vam sin vrača in tako naprej. Ništo tega. Vse so pokradili, pa razbili. Tega ne bom pozabil nikoli. To je mene spet tudi v vojni pozneje, ko sem jo sam se udeležil, pa potem v partizanih in tako naprej skratka. To je bil za mene zločin človeka nad človekom, ki je pripravljen za domovino obred. No, ko je to bilo nekak mimo, pa preko raka po cesti od smeri z Bleda proti Bohinjski Beli en sam vojak s puško na rami, v čeladi, otroci,
Mi smo že mladeniči, smo debelo gledali tega vojaka, korako po sredi cesti počas do kasarne. V kasarno pa ni upal iti, mi smo pa udali šli za njim, smo ga nekako spremljali. Je prišel do kasarne in se je obrnil pa šel nazaj. Mogoče se je bal, da je v kasarni kakšna nevarnost, kakor skratka je prišel samo kot nekakšna for patrola gledati, ali je kaj, kaj sovražnikov še ali nič več. No, ljudje so, tudi ta vojak bi tam pri kasarni vozil pa ropa še kar naprej, torej so vozili na veliko, tistih voz je bilo po mojem lahko tudi 10. Zanimivo pa to, da dolinski človek nišče ni kradl. To so delali samo hribovci, ne bom povedal odkot, to se da ugant, ker ne bi rad koga obsojal, ampak vprašal sem se, zakaj so to počeli, ali so. To počeli zato, ko so bili taki reviži, da so mogli zaradi mizerje to početi, ali so tako nekvalitetni ljudje, ki so v bistvu podivjane živaline. To je bilo mimo, nemške vojske še en dan ali dva dni ni bilo. In potem, ko so vojaki prišli v kasarno, so se pa svi nekako normalizirali. Dobili smo karte za hrano, Nemci so ugradili Želenjški most na Bohinjski Beli, ki so ga partizani vojaki porušili. Jaz sem tam bil tudi kot mulc, da sem nekaj zaslužil. Vse je klapalo, delo, plača, vse je bilo v redu in sem mešal beton. Ko smo to naredili, pa sem nekaj denarja dobil, sem pa mimo grede zvedel, da je v Beljaku. Jaz sem že vse prej v šolah, v gimnaziji, pa to vse uredil sam. Starši niso šli za me nikoli v šolo, kaj urejati. Kot mulc sem bil ali prebrisan, ali iznajdljiv, ali ne vem, kaj bi rekel. Sem se znal upisati v gimnazijo, sem znal v gimnaziji biti dober dijak. In tle sem pa potem nekak sebe upisal, še zdaj mi ni jasno, kako je šlo to podrobno, v inženjer šule, v Beljaku, v Filahu. In sem jaz bil potem gor edini Slovenec, vsi drugi so bili Nemci, v tej šoli stanovali smo pa v nekdanji pivovarni in mogoče tudi sedanji Geser Birhaus, tam je bil dijaški dom, in sem bil gor za ston, dobil sem štipendijo, imel sem hrano, imel sem stanovanje, sem tudi živel gor. Se čudim, kako je, da je bilo kar nakrat vse to urejeno, vojna, Hitler je imel eno občino v Radovljici, zdaj imamo občinko smeti, in je vse klapalo. Živilske karte so prišle v redu. Če sem jaz delal, sem plačal, da je bil v redu. Takrat, ki je bilo že en del ti plača bila. Kako da je Hitler lahko imel red? In sem si dosti spravil, kako da mi ne znamo se ljudi, da bi stvari klapali. Vedno nekaj ne klapa, ali pa ni klapalo, tudi prej v Jugoslaviji. Če vzamem sam to, ko se je vojna začela, smo prve dni, ko so bili vojaki še daleč, ko nisem bil še ukasali nekaj dni, bili taki mulci, kot sem bil jaz, primorani in biti na straži in na skali pri cerkvi na Bohinjski Beli in poslušati, če se kje slišijo avioni. In potem, če smo kje avioni slišali, bo treba dol z te skale zlesti, pa laufati nek par sto metrov do cerkve, pa zvoniti. Sem si mislil, a ne bilo bolj enostavno, če bi mi stali pri cerkvi, pa zvonili, ker bi pridobili četrt ure ali pa 10 minut časa. Avioni so prišli, mi smo laufali, zvonili, ko avionov ni bilo več. Ena soseda, to je bilo zelo smešen, je pa bežala z enim kufrom iz hiše v Grmovje in je rešila eno kišto suhih hrušk. Cepk, Madonna, neverjeten. No in potem nihče ni mislil, da ne bojo Nemci, da bi Nemci ne bombardirali hiš. Je pa vsakmu človeku jasno, da je škoda bombe za eno podrtijo, da so Nemci, če bi že bombardirali,
bili pri pa bombardirali samo kasarno, pa mogoče tu življenjsko postajo, ampak drugih pa ne. Skratka, pokazali se je, da so bi tiste vojaške pa civilno vojaške priprave, ne vem, kar lahko rečem, butaste, ne. Brez vsega smisla, brez vsega učinka. Potem, ko sem se jaz v to šolo vpisal, sem se lepo sam od sebe, na malo gor v Avstriji, pa se gor hiril domačo, učil me je tudi ten profesor Medved, Slovenc, ki je za me rabo ne, priimka, pa dijaka, ime dijaka, ampak trotl. Vedno sem bil trotl. Celo leto trotl. Drugo leto sem bil pa jaz, sem že tako nemščino vladal, da sem šolske naloge iz nemškega jezika, proste spise, pisal bolje kot Nemci. Edini sem dobil odlično. Nemci ne, jaz pa trotl dobil odlično. In od tam naprej nisem bil več trotl. Sem bil že enakopraven tistim švabom tam gor. Tako sem naredil prvi letnik, 41-42, potem drugi letnik 42-43. No in, ko sem jaz bil gor v šoli, pa pride policija in so me aretirali. Jaz sem se na Bohinjski Beli odjavil, v Avstriji se pa nisem prijavil, ker sem mislil, da bo to oni uredili. Nisem imel pojma, kako se treba odjaviti pa prijaviti in tako naprej. In sem jim potem dokazoval, da to nisem rejel namenoma, da je to bilo slučajno. Potem sem pa prosil, če mi dovolil, da se od doma poslovim. In so me z vojaškim spremstvom, torej oborožen vojak, mi je spremil na Bohinjsko Belo iz Filaha, iz Beljaka. In sem mislil, da bom lahko prespal doma, ne, sem mogel prespati v kasarni. Zato so mi pa privlekli iz kasarne v stanovanje, zdaj sem se od staršev poslovil. Takrat bi lahko zbežal celo ena punca je prišla pa je, da mi pobegne skozi okno, da so zoni ljudje, ki mi bi odpeljali. Jaz sem pa vedel, da če jaz pobegnem, že prej bi oče, to sem pozabil zdaj vmes povedati, oče in brat Ivan sta bila aretirana in zaprta kot talca v Begunjah. Jaz sem takrat hodil v drugi letnik te inženiršule, poznal sem pa enega avstrijskega Slovenca, vojaka na Bohinjski Beli, ki je hodil k nam domov. Torej imam občutek, da mu je bila moja sestra malo všeč. Čeprav je bila še stara, tako 14, 15 let, nekaj tako. In sem ga prosil, če gre on z menoj na Bled na gestapo. So šla na gestapo v park hotelu, še zdaj se spomnim, ena vrata železna, stražar oborožen, pa dolg hodnik, pa druga vrata, stražar oborožen, tako da noben diverzat ne bi mogel priti do šefa gestapa, ker če bi prvega ubil, so bila še ena vrata tam naprej. In so prišla do tega šefa, sem jaz rekel, da smo mi kot mulci ribe lovili zmeraj za zabavo, pa zato, ker smo bili lačni, da smo včasih imeli ribo doma za večerjo. In ta vojak je tudi potrdil, da jamči kot nemški vojak, še zdaj se spomni, rekel, da da svojo čast in svojo varnost za garancijo, da moj brat, ki je ribe lovil, so Nemci dobili pri Savi, ni bil partizanski kurir, ampak da je mulc ribe lovil. In je šef gestapa verjel, drug dan sta prišla oče pa brat domov. Bi bila lahko ustreljena. Zdaj pa jaz na tem, ko mi Nemci pripeli z kasarne v stanovanje, pobegnem, pa očeta pa brata še enkrat pošljem v smrt. To pa ne. No, potem so me pa vlekli spet stražo v Leoben. Tam sem pa srečil že druge Slovence, so bili gor mobilizirani in smo bili dva dni v civilnih oblekah, ker so imeli vojaško opremo za nas vse prevelike številke. Nobena uniforma, pa nobeni školi, pa nobeni čevli niso bili 42, 43, ampak vse je bilo za neke ogromne noge. In potem sem dobil opremo vojaško,
пушке, муниция нач. И се у нас се потем предавал из Лобна чрез некои дни у Траунштайн. У Траунштайну се у нас повтем па прегрупирали в разни скупини, гледе на то како нас бодо немци зазирали за убијање на фронта. И съм јас падал скупино панцергренадирјо. То су тисти ки су в зачетку војне об танку лауфал по снегу, пеш. Се лако представламо како е бо... Че и танк лезо ше тако почат како е бо тешко газа снег, па остат в исти равнини с танком. То е мој брат дал скос. Ми поведо, не. Potem so nas pelali pa v Francijo. No, so nas pelali v Leoben, kjer smo bili 9 dni. Evo, imam vse lepo zapisati. Potem, to je pa sobota, 17. julija 43. Sobota, evo. Potem smo bili tam do 26. torej 9 dni. Z Leobna so nas poslali v Traunštajn, to sem prej prehitro povedal. In v Traunštajn smo bili 18 dni. Potem pa od tam, ker smo bili že na začetku tega vojaškega drila, ker smo mogli v maskah pet, pa laufati v maska, pa se plazati, pa po blatu, pa začeli umazane sunje oprati, pa očistiti. Torej, nemški vojaški del bi s hudičem hudič kot ameriški. Včasih danes gledamo po filmih. No, in od tam so nas potem pa peljali v Šalon. Zdaj pa tam, ali je Šalon sir Laon, ali je drugače. Tam imam napisal vprašaj, nisem siguran, je ta beseda Laon ta prava. Tam smo imeli vojaške vaje in sicer 2200 vojakov približno, od tega okrog 200 Slovencev. Sem bil pa jaz prisežen pri svojem zdravju ali pa življenju. Najboljši strelec med vsemi temi vojaki. Edino jaz sem zadel v tisto tarčo, ki ima na sredi piko 12, pa 11 pa tako naprej. Zadnje rob pa ena sem zadel. Imam tudi to zapisan. Sem zadel 12, 12, 9, 11, 12. Adler, moj oficir, jaz sem bil hlapec oficirski, purš, sem mogel njemu škorne pustiti, hrano posodo pomivati, pa me še zmeril povrh vsega, zmeril Adler. No, je pa on bil tako ponosen, da ima takega vojaka, da je dosegel tako rezultat, da je poklical generala. General na konju je bil rdeče štrajfne, široke pri hlačah. Ni mogel vrjeti, so mogli prinesti papir, mu pokazati, takle velik. Potem sem pa povedal, Slavko Sušnik, panzergrenadir, finfšise, in rekel, in gratuliraj in me je salutiral. Jaz sem bil neumen, sem bil ponosen na to, ampak kljub temu je pa rekel, draj tage, din sfraj. Drugi so mogli iti na tridnevni marš v dežju, jaz sem bil pa gospod brez službe in sem šel lepo v Šalon v mesto, kupil trotel kamero, ki nima nobenih gumbov, sam pritisneš pa, torej, primitivna, že beseda sama, spomnil se v Nemčiji, rekel trotel kamera. In sem naredil razne zgodovinske posnetke, ki so danes osnova za to, da lahko dokazujem mnoge dogodke s fotografijo, ne samo s tem, da nekaj govorim, pa mogoče to ni bilo čisto tako ali pa ni bilo res. Ker sem že prej rekel, da sem francosko še kar nekaj govoril, nemško pa ne da se baham perfektno. In sem bil zato edini Slovenec v teh nemških enotah 200 vojakov, ker sem bil glavni tolmač. Karkol se je dogajal, tam sem bil tolmač za celo slovenski noto jaz. Pa uberni hlapec oficirja. No in, ko sem jaz te francoze spraševal, kako in kaj so mi pa rekli, da
ne, nikar ne grem, da francoskih partizanov po gozdovih ni, da so francoski partizani čez dan v kavarnah, prav tisti pogledi, ki tam sedijo, pa imajo noge na mizah, noge v luft, prav to so, pod njev so lenuhi tam, pijejo kavo, pa klepetajo pa to, prišel Nemcev, po noč pa to, pa da mrežijo kakšno bombo, to je pa vse. Ampak, če greste vi, ali pa ti so me kar tikali, zdaj, k francoskim partizanom se lahko zgodi, da te bodo vrnili Nemcem, da bi svoje rešili. In to se je tudi zgodilo. Dva, ki so ušla, eden je bil Kleindienst, ja, Kleindienst iz Maribora, eden pa Gladek. Oba so francoski partizani vrnili Nemcem, Nemci so oba v plišču nas vojakov ustrelili za strah. Gladek pa Kleindienst, se je v to sta ta dva bila. No in seveda, jaz sem potem ugotovil, da tam ni mogoče nič narediti in sem se lepo vrnil v kasarno, pa sem pa spet navadni vojak. Potem smo pa šli. In šalo smo šli pa v Lir, 11 dni, to ne bom govoril, že ne rekel, ni bilo nič posebnega. Potem pa v Burg St. Moritz, ali pa St. Moritz. V St. Moritz, potem je pa Italija razpadla. In so nas takoj obrnili, smo šli čez prelaz svetega Bernarda, kolona nemških vojaških vozil brez luči, čez alpski prelaz v Aosto, v Italijo. In smo tam zasedli italijanske kasarne, pa smo se zelo bali, ker so italijanski vojaki pred begom pustili pod žimnicami pa na vseh mogočih koncih granate. In smo morali najprej natančno poiskati vse granate, da se nekaj zgodilo in potem seveda smo se naslanili v enem, kako bi rekel, v enem samostanu v Osti. Mene pa še enih 10 vojakov, pa tega Adlerja, so pa poslali v Gresano. To je pa eno, kako bi rekel, en zaselek tega mesta Aosta. Tam so bili pa češki protiletalski topovi, odlične kvalitete, so rekli Nemci, ne jaz. In smo tiste topovi čuvali. Tam sem pa jaz spoznal, če slučajno, ena Italijanka prišla k meni pa začela nekaj govoriti, zelo lepa punca, imam sliko doma. Ko sem jaz toli deklico zagledal, sem bil že zaljubljen. Do groba zaljubljen. In v njenih očeh sem videl, da tudi ona mene ima rada. In sem prišel tja, sem prav nerodni dal roko. Pa je pa rekla Elza. Jaz nisem tako vedel, da je to ime, sem še butac, so se ne prišel obnašal. Pa sem pa povedal, da sem Slovenec, ne, Jugoslovan, da nisem nemški okupator. In sem jaz, čeprav smo imeli strogo prepovedano kontaktirati s civilisti, hodil k njim na dom. Ona je bila stara takrat 16 pa pol, torej ni bila še 17, jaz sem pa bil mečken več kot 20, kakšen mesec več ali pa dva. In ona je zmeri govorila, koza diče, koza diče, jaz sem mislil, kakšna koza pa diče, nisem imel pojma. In sem potem le nekak zvedel od mame, da ona sprašuje, kaj pravi, kaj je rekel, kaj pravi, tako naprej. Ko sem se poslal, se mi je pa ponudil spet roko, me je pa ona v prišel mame objela, jaz sem bil pa takrat blažen. In seveda potem, kjer sem le mogel, sem sabotiral vojaško razpoloženje s tem, da sem mislil na tole deklico in ona je takrat men usadila pa objela me možno za nekaj sekund, ko me je pa nekoč objemala, oziroma sva se objemala na cesti pod eno lampo, ljudje so hodili mimo, takrat sem pa čutil, da se pretaka od nje k meni ena ne, nimam besed, da povedal ljubezen. In ko sem že znal govoriti amore, pa ti amo, pa to, sem čutil, kako me ona pri vsaki tako besedi stisnila. Jaz sem bil kuhan in pečen. In so me pregovarjali,
da bi ostal tam, pa bi me oni skrivali kot skrivača do konca vojne, bi mi nekako imeli za sina ali ne vem kako, ali pa da bi šel k italijanskim garibaldincem. Njen brat mi je pa pregovaril, da bi jaz pustil njemu puško, on pa, da mi bo dal italijansko pištolo Beretta. Jaz puški nisem dal, sem rekel, jaz puški bi bil nisi kaznovan in tako naprej. Tako da z tega ni bilo noč, ampak pištolo Beretta mi je pa dal. Kljub temu. To pištolo sem jaz potem celo pot imel. Ko sem prišel v predal, sem bil pa skrival. Tudi v predal skrival, ker je bilo takrat v navadi, da mora pištolo imeti samo oficir. Če bi vedel, da imam jaz pištolo, bi mogel dati oficirju partizanskemu. Jaz sem pa to skrival za vsak slučaj, ker v partizani sem bil jaz, to bom drugič povedal v tisti štoli, namenjen 13. bataljonu, ki ga ni bilo, to pomeni smrt. In to za velike laži pa neumnosti, to bom povedal prihodnič, ko bom govoril o partizanščini. No, in seveda, jaz sem pa takrat že s temi fanti govoril, da mu pobignil, jih pa nisem mogel, ko se prav lepo slovesil, našajbat. In sem odklonil tisto pomoč te italijanske družine v Gresanu pri Aosti. Imam tudi fotografijo, kako jaz stražim te topove. Sam jih nima s seboj, je mek, ne bom mogel enkrat povešati. In sem šel nazaj v kasarno. Nismo pa vedeli, da imamo med seboj izdajalca. Jaz sem že govoril, kako mu mi pobrisali in tako naprej. Med nami je bil pa en, lahko povem tako, ampak mu rekel Šm, Marjan moj bolj ime, Š prejmek iz Kranja. Je pa bil v Avosti majhen pijan in mu je padla ena slika na tla, ker je bil on v družbi SS Gestapovcev. Ta nas je pa izdal. So nas takoj vlekli nazaj v Belsi, pa iz Belsija v Gap in nam vzeli orožje. In smo bili v tem samostanu v sobah, ko bi rekel, sobni zapor. Nismo smeli ven. In jaz sem mogel za kazen z roko čistiti sekrete. Me vesir s puškovnim kopitom tolku, pa sem hotel z metlico pucati sekrete, ki jih bom en kup sekretov, in zahtel, da sem z roko pucal. Potem smo pa čakali tam na vojno sodišče, v Gapu, v tem samostanu. Mi smo bili zaprti v sobah, ker so pa takrat Francozi napadli eno kolono vojakov, ki šli na vežbe, je tudi padlo nekaj Slovencev. So šli po ulici, na streha gor so bili pa francoski ti partizani, ki so bili partizani, nekaj časa pa pa civilisti, so metali bombe dol in je po nekaj mrtvih. In potem so Nemci verjeli, da so v francoskih Alpah partizanske enote francoske, ki jih ni bil nikol. Nikoli jih ni bil, jaz sem potem v drugi, da jih ni bil. So bile kakšne manjše, ampak v Alpah ni bil nič. In potem so Nemci iskali na brzino smučarje. Tisti podoficir, ki pa smučar je iskal, pa ni vedel, da smo mi zaprti v sobi. Da si bo pet. Eden bi še bil ta šesti, ga pa ni bilo, ki so ga zobje boleli, pa je šel v ambulanto. Dokaj bi, to je bil znamenja, Wolfov Lojz. On bi z nami pobegnil, pa ga ni bilo in je padel v Rusiji. Ne? Če bi z nami, bi pa mogoče še živ. Ne? In... Čakaj. A ja, in je iskal smučarje, jaz sem pa takoj sebe javil prostovoljno, sem rekel, da sem dober smučar in tako naprej, pa sem je kolega vprašal, kako da sem jaz, Nemci nas mislil obsoditi, ti se pa prostovoljno javiš. Sem rekel, ste, no, tako bomo ušli, lahko sem jim. In so bili takoj za to. So se tudi drugi, čeprav niso bili smučarji vsi, javili, da smo dobri smučarji in so nam dali avtomatsko orožje, jaz sem pa imel ostrostrelsko puško, ki sem takrat tako dobro strelil, da ne ogleda sicer ne, so ga vzeli dol, ampak puško sem pa imel, sem jo v partizane privlekel, so mi jo pa vzeli, pa dal za zameno italijansko zažigalno bombo, ki bi lahko in sinik zakuril, pa nič drugega, zanimivo, no. In
In smo prišli v Laž, smo zasedli postojanko Laž, to je pa na meji med Francijo in Italijo, nekaj naprej je Col de Laž, cesta gre čez, drugače pa zraven teh Savojskih Alp, visoke Alpe, 3000 pa več metrov, ne tako kot naš Triglav. Jaz sem pa tem fantom lagal, da sem alpinist, nikoli nisi bil alpinist. In ko smo bežali čez Alpe, sem rekel, se je meni vse jasno. Jaz sem pa v šoli se naučil, da imajo Alpe Savojske dva grebena, ne tri grebene, zunanja greben, pa, zunanja dva pa srednjega. In to je stvar, ki jo bom nadeval potem. In ko smo mi tem v Laž prišli, smo stanovali v enih starih kamnitih hišah, fotografije bomo potem lahko še pogledali. Laž se ni spremenil od srednjega veka do tistih vojnih časov, skoraj nič, je bil enak. Stara podrtija, kamnite hiše, okrog vse golo, nobenega dreva več. In smo mi stražili na mostu, Slovenci, Nemci so pa stražili v posojanki, tam so bili oficiri. Morali smo drva žaga, drva kurt. In tale, ki je tu z nami pobegnil, Tomazin Miha, je bil pa kuhar. Slovenci je bil nemški kuhar v tej posojanki Laž. Samo on, en kuhar za vse. No in potem je pa ponekaj, mi smo šli potem okrog, pa smo enega vojaka oblekli, civilne obleke, pa smo ga zvezali, pa prevlekli dol, da bi domačinom pokazali, da smo enega partizana ujeli, pa da bi osvobodili strah, ker tam v vasi so tudi civilisti še živeli, pa jih ni bo bili. In potem je pa hitro imel govor. So pa Nemci praznovali. Je bilo za jest, da vem, kaj je Italija, Tomazin, Miha je v kuhni, ne vem, koliko kradil, še nam pa niso pecivo, vse sorte pecivo. Morali smo biti na straži, samo Slovenci, ki so bili Nemci, gospodje, mi pa smo mogli stražati celo mesto takrat. Ne mesto, kaže, vasica, to je taka vas, ko gori ušetle, mekna vas, samo skupaj, ne, tako. Razstreseno, kot pa recimo tle, na tem koncu. In, ker sem bil pa jaz purš tega oficirja, ampak tredi bil pa ni bil več, ali je bil pa Šaler, je bil pa višji oficir, sem bil tudi njegov purš, mene so kar prekladali za purša, pa za tolmača, pa tako naprej, so me izkoriščali, ampak imel sem pa tudi prednosti. Jaz sem pa tam na mizi tega Šalerja videl en dopis, da morajo nas, Slovence, ki smo se javili skozi smučje, takoj postati nazaj v Gap. Jaz sem tist fantom povedal, sem rekel, zdaj pa nosoj moramo pobrisati. In smo Nemci pijani, pa praznovali, pa da ve kaj vse. Tale v Bohinju, ki pisal, kako smo bili lačni, on je vzel hrane za en teden. Mi nismo bili lačni, ki smo žiči, ali smo dovolj hrane imeli s seboj. Ne tako, kot je tale se zmislil, tale kolega, ki še živ. In jaz se spomnim, da en od naših je bil na mostu na straži, v sobi nas je bil šest, dva Štajerca, še zdaj imam oba pred očmi, kot da bi fotografijo gledal, nista hotela pobegniti in se rekla, če mi pobegnemo, da bojo Nemci njiju pa starše kaznovali. In sta hodila nam preprečati. Šmit Ivan iz Ribanka, ki je umrl že, ki z nami je slavil za vnuj del z bajonetom in rekel, samo oglasaj pa temu zabodo. V sosednji sobi je pa spal oficir, ki je imel končno sobo, naša je bila pa prehodna, tako da če bi kdorkoli prišel, mora iti skozi našo sobo do tega oficirja. On je zaradi varnosti imel pred sobo polno šestih vojakov, oboroženih. No in ko smo mi se potem odločali, smo pokvarili vse strojnice, ker smo imeli komando tudi nad skladiščem strojnic. Smo tiste, kako se pravi, ker sem pa tja, no. Zapirače. Zapirače, kako se pravi, tja so smetali v kurnico, v gnojnico kurjega pa ovčjega dreka in blata in tako naprej, da smo onesposobili vse avtomatsko orožje.
Potem smo se začeli s hrano, pa na mostu imel stražo, če bi slušanke bilo, ne bilo noč, in potem smo lepo mimo francoskih carinikov, ki so ležali v spalnih vrečah, ob cesti, tako da je bilo, so imeli mehen nagnjen, glava na pločnik, ampak spalna vreča ni imela spodaj blago, ampak dilo, ploh. Taki veliki plohi so bili, pa pa oblečeni v eno kosmato kožo, ne. Temno so, dokler so bili noter, glavo pa ven, pa francoske carinske kape. In smo tistim francozom povedali, to jaz sem povedal, ker sem medil, jaz znam francosko, ne, da bežimo od Nemcev, da smo dezerterji. Pa nas niso izdali, čeprav so mogli biti v službi pri Švabih. In mi smo začeli hoditi v hrib gor v Alpe z mojim alpinističnim znanim zlaganim korajžen. Ko smo bili pa že, lahko rečem, 2 kilometra stran, sem se pa jaz spomnil, da ima Adler daljnogled. Sem šel pa nazaj. Prisežem pri svoji zdravi. Nazaj dol, mimo teh stranih, v to sobo, ki se bo ur dva, ona dva bi že lahko naredila alarm. In sem šel v sosedno sobo, ki je bil na enem žeblu, obešen tam gled. Šaler je pa spal noter. In če bi kaj rekel, če bi se zbudil, bi jaz kakaj prašal ali kar koli, ki se je bil njegov purš. Se je kurba ni zbudil, ki je bil pijan, fest, ki so Nemci praznovali, Hitler je imel obljubo, da bojo zmagali, pa ne vem kaj vse, Madonna, so bili vse Nemci korajžni, čeprav je šlo v Rusiji že marsikaj narobe. Sem tist daljnogled vzel in sem ga prinesel gor in smo ga imeli celo pot. Pozdaj, ja, Tomu še tudi v tej štoli, če bo imel dovolj časa povedal, mi ga je pa tale kavljar Bogo odnesel in po vojni sem ga hotel dobiti nazaj, pa je rekla njegova mama, pa domač, da daljnogleda ni, mogoče ga res ni bilo. Skratka, jaz sem šel po ta daljnogled nazaj, ki nam je po poti veliko pomagal, da smo lahko bolje videli, kot pa samo s prostimi očmi. Ko smo prišli gor na Alpe, snega, metež, grdo vreme, mraz in tako naprej, Madonna, je bilo pa teh grebenov tok, bo vse smeri, da nismo videli, kaj je vzhod, kaj je zahod, kaj je bil oblašen skozi. Srgar je bil edini izmed nas Slovencev, ki je imel s seboj od doma kmečko zemljo, da če bo že padel, da bo padel v domači zemlji, na domači zemlji. Ko smo mi bežali čez Savojske Alpe, nam je tale Strgar ponudil, oziroma smo ga mi prosili, se točno ne spomnim, da je dal vsakemu žlico ali dve žlici zemlje in smo jo stresli kar v žepe. Vse zemlje skupaj je bilo mogoče pol kile ali pa mehne več kot pol kile. Zato, da smo se počutili med potjo bolj varne, če bomo bili v domači zemlji, bo to bolje kot pa pas in biti zakopan v tuji zemlji. No, čez Alpe smo potovali 4 dni. Jaz sem se pa ušol na Bohinjski Beli, v osnovni šoli sem bil, jaz sem bil plin dijak. Pa sploh, tak plin fantek sem znal denar zaslužiti. Skratka, bo mene stvari drugišnjega tvoje, nisem to mišljal, če to rečem. Sem se pa spomnil, da sem jaz v šoli edini šel domov, ker sem znal strani neba, zvezda Severnico sem poznal, pa lunine mene. Ves razred je bil zaprt po šoli, ki niso znali. Jaz se pa gor spomnil, pa glih mehen, eno noč je bilo mehen jasen, sem pa zagledal Severnico, Veliki voz pa od zadnje vsi. 3-kratna razdalja. Sem pa gotov, da gremo mi na sever namesto na vzhod. In pa smo še en dan potovali, končno smo pa zagledali gore brez snega. In smo prišli v Italijo, v Demonte. Prvi Italijan, ki smo ga videli, je bil en pastir, star, kumrn, en črn leder je imel. Pa en flajšter velik na obrazu, se spomnim. Pa
imel ene 40 ovac, pa 3 koze in smo dobili tam za jest. Kozje mleko, ovčji sir, polento, jabuka, pa še kaj smo ostali nekaj dni pri njem. Imel pa je kočo tako, s položno streho in potem vse stene v zemlji. Tako da je imel on v bistvu vhod, pa streho nad zemljo, drugo pa po zemljo, da je bo toplo. Zunaj imel naložene kamne, ni bilo zemljišče, kamne naložene. In ko smo šli stran, nam je pa podaril en velik kos ovčjega mesa. Ampak ne pečenega, on bi ga lahko spekel, sroga. In potem, ko smo šli od njega stran, smo pa tisto na eni planini, kjer ni bilo nobenega, pastirja pa nobene živine, smo pa zakurili ogen v ne takvi stari bajti. In smo tisto meso spekli brez soli, ker ni bilo soli. In si lahko predstavljate, da to ni bilo preveč dobro, ampak je bila hrana, ne. Potem smo šli pa zvečer zmeraj ob cesti po gozdu in smo ugotovili, da smo zvečer imeli tale kraj pred seboj, zjutraj pa za seboj, da smo naredili 3 kilometre v eni noči. In smo pogruntali, da s tako potovalno tehniko ne bomo kamor prišli. In potem smo se kar nekako odločili, da tvegamo in gremo na cesto. Smo pa zašli v eno osko dolino, ker je pa bliz tako kot tle gor na Koroškem nekaj, ki je cesta pa skale, tam gor je bila pa cesta, voda pa skale. Not pa italijanske utrdbe v več nadstropi, v skalo ukresena. To je pa italijanska obrambna linija proti Franciji. In so bili takvi klini železni, smo po tisti klini zrezi gor pa bili ene dva dni v ene takem bukru razkriti, spodaj so pa včasih pirali kamioni, pa pa zelo se pa spet kakšnega bilo pa Nemci. In nismo videli, kaj bili in tam gor so, tudi te krpe in te bil tale Strgar, Skoplenka, ki bi direktor kopališče na Bledu, pa župan, je predlagal, da naredimo kolektivni samomor. Rekel, ne bomo prišli, nima, dajmo se fentati. Imeli smo pa tudi ročne bombe, ne? Jaz smo še na sliki tam, ko zdržim, ne. In sem jih komiti klince pripričal, da nima smisla, da ni samomor. Če mu že umrl, sem rekel, dajmo umreti, tako da bo še kakšen švab umrl. Da, magar, če te švab, ga objameš, pa bombo, potem pa bombo, jaz pa on še oba. Gor ali pa dol. In mi smo na samomor potem nekako propali. Potem smo prišli dol, pa hodili po cesti, Madonna, pa zagledamo, smo hodili sam po noč, seveda po dnev dneš. Pa zagledamo en kamion, ker potem vnik pa po sveti, pa spet ne po sveti, pa po sveti, pa nisem nekam skrit. In smo rekli, kaj bo pa zdaj. No, potem sem še jaz rekel, ne zdaj bomo pa imeli samomor. So bili pa kseči Italijani. Italijanski fašisti, ki so še nekak z Nemci sodelovali. Mussolinove enote, no. In se ni zgodil nič, smo prišli skozi. Potem pa zdaj se pa, poglejte, trije fantje, kmečki, biki, unu bohinje ena glista, droben pa nič, taki še živ, una dva se bila pa močna bika, zdrava, kmečka fanta. In ta dva, pa on, so se vlegli ob cesti v travo. Ne gremo več naprej. Una dva, Kavilar Bogo, pa Tomazin Mika sta pa šla naprej. Se rekel, če un oče pa nič, sta šla naprej. Jaz sem potem tele pregovoril, da ne počakajo. Sem za unima dvema laufov, pa še upil sem, ker ni bilo preveč inteligentno upiti. In sem jo ujel in sem rekel, mi smo se prisegli, da bomo umrli vsi ali pa nihče. Počakta, bom jaz one šajserje prevleku nazaj na cesto. In se šutja, spet trdim, da si jih mogel skoraj za kravatel ali pa za lase vleč, da so se zbudili, pa da so spet bili pripravljeni hoditi. Kmečki fantje, brez kondicij, mi
Mogoče na van železničar smo bili revi že, jaz sem bil drobner fant, nič. Tako, mi smo imeli energijo, oni pa ne. Kako je to mogoče? In sem potem jih le prepričal te tri, ki bi ostali, če jih jaz ne prevlegel, bi umrl tam. Ne? Sem jih potem prevlegel in smo šli spet skupaj naprej. Ampak one dva se skozi me rekel prav, pejmo mi tre po svoje, one pa po svoje. Ampak jaz sem imel od mame visoko moralo, mi je zmeraj učila, bodi pošten. Jaz sem čutil tako, skoraj očetovsko doživel do teh fantov, ker sem jih nahesil, da zbižemo, to je bila moja ideja, in da sem se čutil odgovorne, pa se to čudno slišal, pa bahal se slišal, pa ni bilo tako, da sem vedno bil tisti, ki ni bil, drugi so jamrali, jaz sem bil tudi obupan, pa nisem upal pokazati. Če bi še jaz upal, bi bil vsi upan, pa bi pa res naredili mogoče samomor. In smo potem lazili naprej. Eno jutro opazimo, da nekje vozi en avto, zmeraj bolj glasen bil, zmeraj bolj glasen, nazadnje pa pripeljal en biciklist, torej na biciklu, en oborožen civilist, s puško, dolgo, nebrže, so bile francoskega tipa iz prve svetovne vojne, pa klobuk imel in pelil mimo nas, mi smo mu mahali, puške imeli na rami, neš v obrambnem položaju ali pa v napadalnem položaju. In je toliko gledal nazaj, da se je skoraj prevrnil, ampak je odpeljal naprej. Malo zatem pripelje en manjši kamionček, oziroma, kar je kot tako, dvoton si bi rekli danes, ne, je pa bilo na njem, brez strehe, je pa samo ograja, torej nabasano civilistov oboroženih italijanskih partizanov Garibaldi. So gledali strojnica na motorju, na haubi, mi še vedno mahali, pa se smejali, on je bil gledal, pa pel imel, pa ni strelil, nihče, ker so pa še oni ugotili, da mi nismo napadani in dvomi, da so vedeli, da smo diverzanti, oziroma ne diverzanti, dezerteri, je avto odpeljal mimo, vsi se nas debeli gledali in se nič, nič česar ni bilo. Hip zatem pa pripeta še dva Garibaldinca na biciklih, edni pa tako radovedno gledal nazaj, kako da švabi mahamo, da se je prevrnil v graben, s kolesom vred. On, ki ni padel, je pelil naprej in ta revež je zgrabno prelezel do ceste, debelo gledal in ki smo mi še vedel, se smo pa mahali se tudi on nasmehnil, je nebrž pogruntil, da nismo nevarni in je šel nazaj v breg dol, celo grmov je bilo in je tist bicikl nekako privlekel nazaj na cesto, ga je zajahal, pa nasmehnil, pa je še ta zadnji Garibaldi odpeketal. Tam smo bili mi na dosegu roke, že pri italijanskih partizanih, ampak so ušli, odpeljali, nikdaj več ni bilo nobene priložnosti, tako smo mogli potem pa naprej in smo načel spremljeni, nič več ne iščemo italijanskih Garibaldincev, ampak gremo na vzhod, kamor bomo prišli, če ne bomo prišli, nekaj pa padli, karkoli skratka, te zgodne je bil konec. Potem je bila pa samo še smer, vzhod, smer domov. Potem smo se pa enkrat ustavili pri enem kamionu, ki je šofer išel na minus, ne vem, kaj je ustavil in smo se peljali mimo vojaške policije v Dronero. Ja. No in tam v Droneru smo pa doživeli prvič eno stvar, da spet moram reči Italijanom klobuk dol. Vsa čas sem ponosen, da sem tak Italijani srečal. Ena ulica, široka, nekaj položna, ne prestrma, po njej laufa ena skupina vojaške policije, v zraku dva padalca, avion se je pa zrušil. Smo videli, kako je padel dol, so ga se streljeli. Je bil gore zračni boj ali nekaj tako in en angleški avion je padel dol. In ti se dva padalca se letela tako dol, da je policija hotela priti na točko, ker bo se ona dva
prišel na zemljo. Potem se je pa ta cesta razcepla, vsel se je na podobna ulica, razcepla na dva kraka, na sredi, med obema krakom bi bil pa bife, kavarnica, mi pa drvimo not, jaz sem se vpil, da smo dezerterji in tako naprej, če nas lahko skrijejo. Not je bilo polno ljudi, takih kofetarjev pa tako naprej. Je on odgrnil en netepih, eno tako plahto, pa dvignil vrata, pa nas je vseh šest poslal dol v klet, kjer je bil skladišče pijače, pa vrata zaprl, pa cunjo dal nazaj gor, pa mizo, so bili že Nemci not. Pa ni bil noben veteran, ki bi pokazal takole, s prsem dol. Če bi to bilo v Sloveniji, bi bilo pet prsov, ne, na žalost. In so se Nemci umaknili, on je odprl, potem so bili pa vsi navdušni, pa so spraševali, kam gremo, pa da smo, jaz smo Jugoslovani, pa to in to naprej. In nekaj bo Italij zanimivo. Odkar smo mi okupirali, jaz sem bil tudi okupator, sem bil kot nemški vojak v Avsti. Odkar smo mi, Nemci, Švabi, ker so okupirali Italijo, fašisti pa nekaj so še na nekaj čin sodelovali z njimi, ampak ne, srcem, to je bilo tako Mussolinova komanda, civilisti 100% z vsaki, ki je bil proti Nemcem. Če si bil proti Nemcem, si bil že njihov. Si bil že enak Italijanom. Italijani so imeli tok ponosa, da so Nemce, kot okupacijo, sovražili, da ni bilo niti enega izdajalca. Zdaj se pa pisali, kaj pa pri nas? Ne? So pa okupacijo lezli v rit, dobesedno. Pa je to časno. Narod, ki izčasti izdajalstvo, nima prihodnosti. Bo krepno, bo zginil v zgodovini. Jaz slučajno zgodovino malo poznam in Slovenci smo ga biksel dostikrat. Nismo znali biti narod še dosti, smo eno zajebano, skregano pleme. Nažalost spet, petkrat nažalost. In ko smo si mi tam nekako spet iz kleti gor privlekli, je on imel eno tako marco, noter pa vse mogoče prigrizke. Celo v marcu je spraznil nam, potem sem pa jaz napisal potrdilo, nemško vojaško potrdilo sem napisal za nemško vojsko, da je ta in ta dal nemški vojaški patroli, to pa to pa to, da prosim, da nemška komanda to plača. Je to sprejel, ne ve, kaj je bilo potem. In smo šli naprej z občutkom, da imamo zaščitnike v Italiji. Tista vzgoja, da so Italijani naši sovražniki, pa to je vse zginilo. Italijani so nam, pa tudi, ko smo v začetku hoteli imeti talce, nismo zaupali. Smo rekli, ja, zvečer bo pa, bo se pa čez nas, najbolj se nam skrivali italijanski železničari. Materno zapisali, moj oče je bil železničar, italijanski železničar, spet klobuk dol. Niti eni za jaz smo bili cel dan, je žena kuhala za moža, ki je prišel domov pa za otroke, pa za nas. Izdajal se nobenega, ta želenča ne pa povedal, kdaj bo kakšen tak vlak, pa to pa um, pa tret, naprimer. Tle, ko smo mi iz tega vem zlezli, je on povedal, da bo en vlak peljal razbita vojaška vozila, tanke, pa letala, pa to v Nemčijo, v fabrike. In da se mi lahko noter skrijemo, da bo vlak vozil po noč. Ta vlak je les vozil po noč, pa se je pa kurba ne ustavil. Se je pa ostal podnev in si v Milano, v naslednji mesta, pa podnev, kaj pa zdaj? Če ne bo želeničar uspet, da se je želeničar pelil čez progo skozi kurilnico, pa smo pa zagledali eno nemško patrolo, ki ne vem, zakaj je laufala dol po cesti, sem pa jaz začel vpiti, kot da smo mi tudi patrola. Da dobimo te angliške diverzante, da ne ugrejo tam, so me ubogali, so šli tam mi pa po te ulici, pa če bi ne zil mehen brihten. Mi smo naredili v Alpah usodno napako. Smo vrgli čelade, pa plinske maske. Nemški vojaki morajo imeti plinsko masko še na sekretu. Se ni smel ločati od plinske maske. V posli, za ljubico se je imel plinsko masko v posli. Mi smo pa to v Alpah vrgli. Če bi
Немски вояк са били малко бутасти, к сречи, че бил пъбра вояжка полиция, ми не спа... Тако имен, па че ладни сме имен. От демота меха напред сме били вени хиши и сме искали землевид и сме добили гамантле, се Томажо же казал. Из шолскега атласа за основно шоло сме изсъргли ен землевид Пьемонте, само до Торина, ти си ден. Но той бил един земли, сме го напотим. Докато сме па мол по полиция моем убогнем знанию землеписане, смо могли нека придет за то место Папауно, Милано, Верона, Падо, па тако напред. А я после пришел по месту Салуцо, там е било па танко, сигурно, ених 50 или па 100. Кот мамо паркирани автомобили, тако се бе там у Салуцо, у целом месту паркирани танки. Ми, като вражка патрола, коракали скос, па само се бал, да не видите полиция, ние сме сега полиция. После сме па вояжко патроло и па било у немски войски, да можеш познати обе, обе гесли. Но и, ми па нисме нобен га познали. И па, като па ти сталян се же приближал, се бъде же удари за пил. Хайт! Па се захтел парол, он е па поведал. Михен, чакай, а я. Он е рекол Минхен. Аз па нисем ведел, кай удоби съм па рекол, да се ме тля една авто покварал, па да ме ме ранца, а и тлекаш на вояжка амбулация, съм говорил, говорил, и па ум позабу, да съм уяс, да му яс нисем поведел друга беседа. Потем сме па толкова часа ходили, потем Салуцу, са били ти танки, да сме усещали на друго парол, и па он, от мен захотел, би съм поведел, он е па ме поведел друго, съм ведел па пароли. Михен, Михен, па ще едно място немче. Михен Дрезден. Михен Дрезден. Потем сме ли па господе варни на цести, къде сме познали обе пароли. Но и там сме срещали ен хотел, га не бом кол позабу, Альберго Виктория, Джузепе Перадото Ласник, Малино, край, Корнее па вече край, об тем малино. Смо шли в хотел, ще взели смо да бъде камните и стопите лих пет, по па гор тераса, па окна, гостинска соба велика, смо стопили нотър. Съм такой поведал, да смо дезертери, да не смо немци, е заференков окна, закленил врата, па написал кюзо, па нам е дал тако скледо макарону, па прилив макарону за богове ин хотелски собе, по два в едно собо. Три соби нам е дал. Смо спали, кар облечени, па учерих, смо си посигнали рюхе, сигурен ко ходиш. Па ще нека можем реч, ми се меч потю нисмо доска добили, смо си били на слухо, че би немци нас поднев видели, би тако видели да неки наробе. Ki smo zanemarjeni. Ne? In smo bili v tem hotelu, tega hotelirja, ki je riskiral glavo, družino, hotel, vse je riskiral. Pa Italijan, mi pa tujci. A se vprašamo, kakšno srce je mogel imeti, da je to ne. Jaz sem zato ne, ker Nemcev ni maral, pa je nam pomagal, ker smo bili proti Nemcem. Ne? Smo ostali tam čez noč, zjutraj nas je pa njegov sin, spremu varno iz mesta ven in sicer je imel trikolo, pa gor naložene na gajbe. Pa je počas vozil, ker mi nismo mogli to hitro korakati, kot je on ne smel prepočas voziti, ker drugače bo sumljiv, če bi prepočas. Je pa tu pa tam enih par gajb vrgo po tleh, pa je pa ostal pa gajbe nakladil, da smo ga mi dohiteli. Nas je varno pripeljal sin, ki ga tudi Nemci lahko je varno pripeljal ven iz mesta. A se vprašamo, kaj so Italijani, ki niso bili izdajalci, nobenega izdajalca. Evo. Kako da smo mi taki, v primeru z njimi. Pri Moreti smo prišli v zaselek, v eno hišo, je bilo že tako deževno zimsko mrzlo vreme, kjer je cela familija stanovala v hlevu. So imeli
ovce, koze, pa eno kravo, pa kure, pa gusi v hlevu, zravne brez stene, pa dve postelji, pa dva otroka, pa dva stara. So v hiši živeli, ki je bilo toplo, ki živina, živina je grela familijo. Smo prišli tja, povedali, kaj smo, je ženska zaklala kuro, pa je šla k sosedu po talarje, ki ne imel lepih talarjev, skuhala kurjo juho, meso, smo štirje, ne, pardon, nas je bil še šest, sem se zmotil, šest nas še tam bilo, je skuhala juho z nudelci, pa meso, pa danes zares, otroka se imel take oči, na peclih, ki se bila lašna, ki so bili ubogi, in so nas lepo imeli cel dan v varstvu, pa hreni so nam je potem še v sosedu nekaj prinesla, še eno polento, pa pa sol, en žakrček soli, to je bilo ko zlato, in potem ne smeli, kaj bi dali, in smo dali, ima tudi to zapisano noter, smo dali za nagrado, ali pa za hvaležnost, ene čevlje vojaške, ker mi smo imeli škode in čevlje, vsak od nas. Pa eno deko. Ker je pa imel tale kmet vojaško uniformo italijansko, nekaj obešeno, se je pa tale strgar skupljenka, ta partizan, poznejši, spomnil, da bi zamenil nemško uniformo za italijansko. In se je ta hudič preoblekel, pa imel italijanske čevlje namest nemške škorne, imel italijanske hlače, imel italijansko vintjako, ki sem več potem v hribe nosil kot alpinist po vojni, je bila taka, da če je držal v žepe, ni šel v žepu ven, je držal vodo. In vse italijansko, edin kapo nemško obdržal hudič, pa montel, mi smo bili v montelnih, sem imel vojaške plašče dolge. Prišli smo v Udine med dva vojaška transporta, mi pa v sredi. In na italijanskih tovornih vagonih niso bile hišce tako kot naše, nizko, ampak so bile štenge gor, pa kabina je bila nad streho, en meter nad streho, da je on, ki je bil na vrhu, je videl vse strehe. Smo bili v tistih kabinah gor, po dva pa po dva, skriti, si ni zgodil nič, lahko bi kakšen prišel na minus ali pa na plus gor. K sreči, ni bilo, če se je en transport uspelo, mi smo zlezli ven, si ni zgodil nič, ne si se upazil, in potem smo se skrili pod železniško skladišče, ki imam podobno, imam bo še zdaj, to je v Dranke Avstrije, zgrajeno, tam je bila Avstrija včasih, kot vemo, na takih betonskih kvadrih, visokih, enih 80 cm, je magazin, tako da je magazin suh. Tam spodaj smo bili skriti, ta dva, Kaviar Bogo pa Tomazin Miha, sta pa hotela biti oba na straži, pa nisem jaz pogledal zakaj. In sta nam po noči ušla. Nas spustila pod magazini neobveščene, sta ušla iz Udin proti Trbižu, kjer je bila bližnica do doma tega Kaviarja Bogota, ne, ki so njegovi starši imeli dvolastnično, malo v Italiji, malo večino v Jugoslaviji, pa ali so imeli mlin ali gostino, nekaj tako so imeli doma in se nam ušla. Mi se zbudimo, je ben te unik dveh ni bilo, mi sami, kaj pa zdaj? In smo potem lepo šli, ne da bi zgodil opazil na cesto in zjedli smo pa že prej, da je ta prava smer, če gremo proti Čedado, Čevidale. In smo šli po cesti peš, po dnev, ker tam smo že slovenci srečali, so že slovenski govorili. In smo zato, da bi zafrkavali Nemce, pel na glas Božje pravde, ker druge uporniške nismo nobene poznali. Božje pravde smo sedeli kot hudič, da bi Nemce zafrkavali. Prvič smo pili rdeče vino, ponovat smo bili belga. Smo se pa nalezli tistega vina, da smo bili nasekani kot hudič. Ko smo mi prišli pijani do Čedade, do Čevidal,
halt so bili pa na španski jezici, to je lečeno ogrode, kvadrat, bodeč na biti okrog, pa tako, če si šel po ovinkih, si prišel skozi, naravno pa nisem mogel iti, na drugi strani so pa začeli streljati, jaz sem začel piti. Nih šisten, vizem, dojče soldat, pa na gre se drl, so bili pa Mongolci v nemški vojski. In so Mongolci streljali nas, pa so nehali. K sreči naši ni bilo elektrike, ki so partizani porušili nekaj drugov. In so nas potem pila noter na postojanko, ta strgar, kurba, ne, brez zamer, je bil ranjen v komovc, se je pa hotel sleči, sem rekel, si, se, jaz sem ga mogel te držati, je bil pijan, da, če bi on sleči, ko bi Nemci videl, da to ni noben nemški vojak, ne. Sem ga komaj zadržal, da si ni sleko montljena. Je bil pa en mlad blond oficir, mogoče star 25 let, čist mlad, je pa vse men verjel. Jaz sem govoril, ko smo na ruski fronti, pa nisem rekel samo Oberkleineri, ker to smo bili partizanski bit, sem rekel, Viznic ali aus Steiermark, pa sem mu začel pripovedovati, sem rekel, a so tukaj Judine? Mi imamo, sem rekel, plinske maske, pa čelade imamo na vozovih, smo nekaj napil, ker gremo spet na fronto, pa sem vedel, kaj je front, sem govoril, da smo že bili na tem Mitlabšnitu, na tem te fronti, je vse vrjel in rekel, boste zjutraj povedali, zdaj pejte lepo spat. In Mongolci so morali sedeti, mi smo pa spali na njihovih pogradih, kot švabi, ne. Zjutraj nismo čakali, ker je rekel, da mu še z vlakom nazaj v Udine, da bi se oficir zbudil, je bil en podoficir, smo dobili marmelado, pa polenco, pa črno kavo za zajtrk od švabov. Potem nas je pa smo pa dobili vojaške objave za vlak in nas je podoficir peljal na železniško postajo v Čedadu. Potem do vlaka je bilo oko pet, vlak je šel pa mehen pred šesto in smo rekli, da nekaj kar v kasarno, da bomo mi že sami šli na vlak. Ko se je on umaknil, smo mi pa spostaj pobrisali. Proti Benešiji je bila pa spet žična zapora na cestah, te španski jezici pa in stražar. Jaz sem mu pa pokazal te karte, sem rekel, mi imamo posebno, pa je, wir haben Sonderbefehl in Banditengebiet in tako naprej govoril. In nimamo nobenih dokumentov, ne smemo imeti. In to imamo pa že karto za nazaj. Sem je to karto gledal in to vidim, mislil, da je to ta prav dokument. In odprl rampo, pa smo šli v Benešijo. Posmo ga pa spet prvo noč krepko pošajsal. Jaz sem rekel, dejmo, če nas bojo Nemci videli, ki je bila jasna noč, bojo videli uniforme, ne bo streljali. Da se je pa partizani ne bi zmotili, pa dajmo Slovenc govoriti. Smo ga pa posrali, smo pa izvali v boje. So nas pa Nemci napadli, pa partizani. In tale Bohin se je zgubil špegle. Tak je zdaj še živ. In potem na cisti poti od tam naprej se je zmeri držal predhodnika za rukzak. Ki ni še videl. Uma do na koliko ura. Ja kje? Na turnu. Ja kje pa je turn? Ni videl niti turna. Ne. Madonna. In smo potem lepo prišli v Benešijo. In zdaj pa še nekaj zanimljiv. Pozmo še pa naprej do Šempetra Slovenov. San Pietro di Natizone. Tam je bila pa prva izdajalka. Slovenka. Učiteljica na osnovni šoli v Šempetru Slovenov, potem je pa, tam je bil pa en francoski ujetnik, ta prav francos, je bil na tej šoli za nekakšnega hlapca. Je pa povedal, da je njen mož fašist, da je ona šla nas izdat v mesto. To je, tale, San Pietro di Natizone je blizu Čedada. In je rekel, če hošte, bejšte hitar, pa smo šli. Torej, to je bila prva izdajalka Slovenka, ne Italijanka, ne Italijan. A ni to žalostno? Potem smo se tega rešili in smo šli potem naprej proti enim hribom. Imam to tudi na zemlji napisano, ko se ti skraj minuje.
Там горе смо поели първи в живлению мароне. Я спокни за кое то. Те се дебеле кусане. Еко печених мароне смо ели. Тут е било там визави Тулмина. Доли е Сошка, доли е па Тулмин. Тут е било па навърх риба. Тут е било ще в Италии. Пос смо шли друг ден дол. На сеси се и паглих кончевала тали novembrska vojaška ofenziva, ki je potekala čez Italijo, pa šla potem na Primorsko pa na Ilovco in se je končala šele na Ilovci. So bili pa na cesti, ki je bil sneg že, frišen sneg, pa ne tokli samo, so se poznali v tisti berik od tanka ali pa od bojnega vozila, mogoče ni bil tank, ampak ne gume, ketne. Jaz pa vidim, da so tam za nemihlodi leteli eni oboroženi civilisti, sem tako videl, so to partizani, pa sem vpil ne streljati, pa so nehali streljati potem, poljo pa tam ena brv čez, to je vas Kamno pri Tolminu, Kamno. In pa pri brvi ena sama hiša, sem jaz šel v tisto hišo, pa je bila ena stara ženska, no, mogoče stara 70 let, debela, še zdaj se spomnim. Sem rekel, mi smo dezerterji, nismo Nemci, povejte unim, da ne streljati, da ga bomo zdaj čez brv. Ko smo mi bili na sredi brvi, so pa streljali, ampak noben ga zadel. Šele po imel prišel na misel, zakaj. En partizan je imel čevle, podplat je bil odprt, je imel zdratom zveze, da mu ni podplat sram padel. Je imel na špagi prijezeno en paketič nabojev za puško, neč torbice za municijo. Je imel puško na eni špagi, eno tako staro puško, ne vem, če je bilo spoko uporabno. Ne na špagi, na štriku. Sem jaz to zgodil, sem rekel, uje, benti, to vojsko pa bo hudič vzel. Pa smo prišli pa let čez, ven v hišo, na uni strani že. Je bilo pa veliko deklet noter takih, klišta pravih. Jaz nisem takrat pogledal, kaj to je bil pa mladinski sestanek, sigurno. Jaz sem se pa čudil, kako da imam kmet tok ščerk. Sem potem prišel do pameti, da to ni bil, da niso bil ščerk, ampak da so to bile aktivistke. Potem so zahtevali oni partizani zunaj, da ne odložimo orožje. Mi smo odložili orožje v kote. So sprli okren, pa not, prišli noter, so nam vse orožje pobrali in k sreči so nam tudi rukzake pobrali. Ko smo šli mi v hrib, so oni bili tovorni osli, ne pa mi. Mi smo šli brez tega in smo šli dol v Vrsno, v Čadro, Vrsno in Tolminske ravne. Tam gor je bil pa štab 9. korpusa. Kajtimir je bil takrat komandant, ta zbleda. In, ko smo mi prišli tja, nas je on takoj sprejel v štabno patrolo, ker mi smo bili vojski, podobna vojska. To je bila pa ena kmetija, spodi cesta, pa visoka skala, pa kmetija na vrhu, gor se pa imeli partizani hlode. In nekrat je ena nemška avtoblindla šla gor, so pa hlode spodili, so pa top zlomili. Hlod je priletel na top in se je cel topa zlomila. So šli Nemci nazaj, niso prišli do gor. Tam gor je bila pa edina kmetija, ker smo dobili čas od hrane, pa štabna patrol 9. korpus, je bila tam tudi miks v tem na sliki. In imeli so nek par prašičev in tam sem jaz, ne bo se verjen, prašičev kradu, partizanski lupine so bile toliko tanke kot papir, partizan je dal bolje lupiti krompir, kot noben kuhar ni tok. Natančen, da bi tako tanko lupil. Pa taki krompirši so bili. Je bilo toplo v koritu. Jaz sem šel z roko, pa sem prašičil z korita, kradil krompirčke. Pa jih dal v žep. Nisem mu popovedal, ker to v predanji ni bilo dovoljno. Kar si je vzel, je moral iti v korektiv. Nisi smel pojesti. Bom jaz še v predanji zanimil se, da je pojedel, ko mu drugič govoril. No, in potem so pa Nemci z Bohinja gor hodili prodret čez, tle pri Voglu, pa ne vem, kjer hrib je še bil,
In so nas poslali gor, ti se partizani, ki so tam na sliki, štiri partizane, pa nas štiri. Imeli so pa partizani en grški mitraljez. In ko so bili Nemci že, mi smo stali gor, pa da so Nemci videli uniforme, so se kar v gruči pomikali z Bohinja gor, ampak gor ne bi mogli priti, ki bo tok strmo pa leden, da mi nismo mogli neol, oni pa ne bi mogli gor. Je pa ta mitraljez en rafal spustil, pa je bil nekaj Nemcev, so se valili dol proti Bohinju mrtvih. In ker smo mi zmagali, kot se reče, je Kajtimir potem dovolil, da gremo v partizani na Gorenjskem, ki ne pri nas je hotel zadržati v svoji enoti v 9. korpusu. No, potem, ko nam je dovolil, da gremo proti Gorenjski, smo pa dobili za na pot vsak dva krompirja srova. Pa taka krompirja, nič drža. In smo mogli z eno kurirko, ker je ona bila tista, ki je bila en kurir do tega, od tega drug kurir, pa tako tako naprej. In mi smo prišli potem do ene planine, pa ni bila tale kuk, o katerem pa je govoril. Smo pa te ženski ušli. Smo se kaj mi delali v vinke na podbrdo, pa okolj. Mi gremo čez hrib, pa smo v Bohinj. Smo šli gor na en hrib, pa še zdaj toče mi glih, kateri v teh bil. Je bila pa tam ena karavla, naprej gor pa to kledeno, da smo mogli zabiti bajonet v led, pa se držati, pa spuščenim kopitom delati štengo, je bilo mogoče do vrha, ni bilo 100 metrov. Ne. Pa smo rabili za to več ur, da smo prišli do gor. Nažalost pa nismo mogli čez. Pa je pa temule Šmidu z Ribnega, ki smo šli nazaj spodrceno in je šel več kilometrov dol, kot kamen po tistem zmrznenem pobočju. Ko smo mi prišli dol, smo mislili, da se je itak ubil, smo šli trije naprej. Drug dan smo ga pa srečali. Je pa on delal gas, mi smo se pa šudili, kdo je gas naredil, da smo mi hodili po poti, ki je že nekdo hodil. No, zdaj pa nekaj drugo zanimljiv. Ko smo pa mi, ko je bil on še gor, ko še ni zdrsnil, smo pa v tej koči zaspali. To je bila italijanska karavla, lesena, ki so jo imeli partizani za postojanko. Mi smo tam zaspali, notri bila pa na sredi sobe ena lončena peč, ki imela pohen luken, da so vojaki lahko greli hrano ali pa sušili čevle, ne vem zakaj. Ampak vrat pa tega ni bilo več, oken ni bilo več, vrat ni bilo več, to so domačine pokradili. Smo pa mi zaspali, pa tam smo okrog peči, ki so pograde smo stokli, bo sam še nedel nekaj pogradov, se je pa bajta užgala, pa pogorela. In smo potem na tistem toplem betonu bili več ur okrog liba žerjavca še, potem pa partizani iskali tiste, ki so požgali njihovo postojanko. Če bi nas dobili, bi nas partizani poslali, ker smo naredili škodo, pa nismo naredili hotel, se je to zgodilo, ne. Potem smo prišli dol, ko smo tega fanta srečali oziroma dohitel, smo šli pa naprej, pa smo pa videli na ene planini ljudi zvečer. In zdaj nismo videli, ali so to švabi, ali so partizani, karkoli. Smo hoteli gledati, pa potem se ni videli nič, pa smo pa po vseh širih gazili do roba, pa tam naredili snežen zid, pa lukne, pa smo skozi te lukne gledali, pa pozvali. Do jutra nismo mogli pogledati, kaj je to, pa smo pa le slišali slovenske besede. Je bil pa tam minerski vod 9. korpusa. Pa smo pa dobili za jest. A ja, mi smo imeli nemške porcije, ki imajo sam dve šalčki, pa pokrovček. Smo pa dobili italijanske, tele, ki jih je bilo veliko tistih čutrc, so bili kar tam v pasirskih stajih, ki je bilo nekaj 20, so nam pa v italijanske, tiste menaške, ki so bile večje, k sreči, naložili krompirje v golaž, pa velik svinjskega mesa noter, pa makarone. Krompir, makarone pa eno tako paradajzo za devčino.
In smo dobili to za jaz. Potem smo pa dobili navodila, kako se gre varno do Podbrda, da bi prišli na našo mejo, pa šli čez. Smo prišli pa na planino Rut, ne, v vas Rut, nam je pa duhovnik šenkal eno potico, pa je mušter, pa ena punca nam je prinesla eno veliko potico tako, da bi rekel zlukno, če dovoljimo, da nas ne bo spremljal njen fant, in da to je moj fant, se bi počel, da ga bo mrtv, vam dam potico, če ga pustite, da ne bo šel z vam. In smo mi vzeli šli sami naprej, pa potico vzeli. Potem smo prišli pa že do Podbrda, je bila pa čist jasna noč bela in smo mi šli v tist breg, nam je pa še prej ne rekel, da je meja zastražena, pa da so mine gor, ampak da nič ni nevarno, ker je veliko snega, da mi je pa dal nekaj takih dilc, toliko široki pa toliko dolgi. In rekel, tiste dilce dejte gor, pa preložiti, pa po teh dilce pa ne bo pošlo, pa smo šli čez. No, in ni pošlo nobena bomba. Potem smo prišli čez, je pa tale, ki je zdaj še živ, začel piti, Madonna, tle dol je pa naš šprt, še malo pa je naš šprt. Je bil pa že bohen, tam, ki smo čarili, kobra, nad koblo gor nekaj je to bilo. In pa smo šli pa v tiste svisli njihove, budale, puške smo pustili pri vratih, šli pa vsak v svojo luknjo, so se zarili v seno, da tle pa spali. Poprije pa tudi kmet po seno, jo, Francel, Madonna, ko pa ti te deješ? Nemci so šli zdaj tle gor. Ker je pa po noč padel sneg, se pa ni videlo, ali so šli ljudje gor ali dol. Nemci so bili pa pripričani, da so šli partizani gor, ker takrat je bila naloga Gorencov, da so lifrali hrano premorskim partizanom. Tle na Koprivniku se hvali eden. Rekel, tle gor smo jedli travo, smo stradali, ko hodič. Jaz sem bil kot partizan več kot en mes potle. Vsak dan smo jedli od tiste hrane, ki je bila namena premorskim partizanom, en del. Telečo pečenko, ne govejo, telečo pečenko pa pečen krupir. Cela gora. Smo pa jedli travo, kakšno travo, laže, ko hodič. No in potem, ko smo prišli, ustale prti, rekel, ma dol, kva ga lomti tle? Blizaj so šli Nemci gor, so pa Nemci rešli, kako sem mislil, da so nekateri ljudje gor nesli hrano, ker so se izmeri gor na meji dobivali, na vrhu. Tale bohinci šel domov, nam je poslal takoj v eni uri vsakmu en hlebec, pa po dve klobasi meseni. Kje je klobuk? Mu dam klobuk dol za te klobase. Pa smo šli pa trije naprej po Jelovci, tam je bil pa zadnji krak tiste ofenzive, ki je začela v Udinah, pa še celo tol Primorsko, pa se je končala na Jelovci. Zadnji dnevi te vojne. Smo prišli srečno skozi na planini, ki ima ime po nekih debelih jagodah, ima je prvem poseben von, kot Čežana, nepodobno ime je to. Ene divje jagode, zelo sladke pa debele. Planina se po njih imenuje, zdaj se ne spomnim. Je bila še Žerjavca, ki so bili Nemci tam, ne. Ampak Nemcev že ni bilo, so že šli dol proti Bledju, je bo že ofenzive konc. Ko smo prišli do Babjega zoba, a poznate tiste krajke, vizavi Bohinjske Bele, smo pa srečali eno enoto, je bila pa to jeseniška četa. Vmes je bil en Pohila, komandir te čete. In ko so oni nas zagledali gor, nas tri, v nečih formah, so to klaufali, da so se kar valili po bregu dol, proti Kuplenku. Mi smo upili, da nismo Nemci, pa so kup temu laufali, potem so se pa hvalili, da so mi laufali, se nekaj, kako, če smo mi vzgorej. Pa smo prišli pa na Kuplenk, je pa tale Pohlej rekel, ti smo atu tega strgarja, ki je imel tisto italijansko uniformo, pa ki je bil v komosu iztaknul. Ata, kje imate pa sina?
Nemci ga imajo nekaj v frači, če bi jaz vedel, ko je. In rekel pohle, kaj bi nam pa vi dal, če bi moj sin je parpilal? Je rekel, ja, Madonna. Ali pa je benti, ne vem, ko je rekel. Junca bi vam dal, tako bi vam dal junca. Tle imate sina, dejte junca. In ga je res dal. Pa je pa junc partizanem ušel. So ga pa lovili, celo noč so ga ujeli na Savskem mostu, oziroma pred Savskim mostom, kjer je pa velikokrat nemška straža. Včasih je bila, včasih ne. Tam so pa hodili delavci iz Koplenka na vlak na Bohinjsko Belo, so mogli čez ta most, ker so delali v izničnih tovarni. Veliko ljudi domačih je bilo v tovarni v službi, na Jesenicah, v železarni. No in potem seveda, on je dal junca, junca so pa nekako jeli. In potem sem jaz šel spet domov po nek stezicah na železniško postajo, kjer smo stanovali, vizavi kasarne tavžent Nemcev tam. V tisti hiši, kjer smo mi stanovali, so Nemci stanovali, tudi nemški železničari. Nisem pa vedel, da so naši stanovanje mogli zamerati, da so bili Nemci gor, naši pa dol. In ko je sestra, ta mlajša, ki je bil doma šest let, ki je tako sama doma, oče v Salzburgu, kazensko premeščen, brat v Rusiji, ena sestra, ki je stapo zaprl. Ne. In sem videl, da nekaj te neštima, sem potegnil tist, ključami so odkleti, ker je bila tako, da se lahko bom potegnil. Ni bil dober za bit. In sem šel v klet, in tam je bilo veliko jabolk, sem se jabolk nažrl fejs, ne. Pa sem pa poslušal in sem po zvokih vrat sklepal, kje sem, kje so naši doma in sem videl, da stanujo zdaj spodje in ne pa zgore. Ker mi smo poznali po zvokih škripanja vrat, katera vrata se odpira od štirih. In ko sem prišel noter, in ta mlajša sestra, ki zdaj pač v Nemčiji nekaj živi, sem bo zagrabil, pa še ena enaka smrkla, sta prišla od maše. Sem rekel, Madonna, če te vi komu povedal, da sem jaz že bo imen vrat prije, pa bo kri tekla, pa tako naprej. Sem obe deklici ustrašil in sem bil doma, skrit pod postlo in sem tisto, kar je oče dal, napisal. Sem bil doma skoraj tri tedne. Potem pa začela ena soseda govoriti, enkrat je prišla, ker ne bi se imel to navad, da smo zaklili vrata, pa ključna žebel v zunaj. V zunaj, ker ni bo kaj ukras, ker sem bil revni, ne. Zaklenje ključ pa na žebličku. Je ta ženska odprla, stopi noter, me zagleda, jaz sem zagrabil, sem rekel, edino vi veste, da sem zdaj prišel, da sem iz Francije pobegnil, tako naprej, če se kaj zgodil, bojo vas, partizani, pa tako naprej. Madonna, čez ene par tednu so pa začeli govoriti v mesnici, tam so meso prodali, da pri men, ne, pri nas, na postrešju vedno ropota nekaj. Ki so mislili, da sem jaz gor skrit, jaz sem bil pa pod postlo skrit. Nemci so pa že nekajkrat prej dali pregled, hišno preiskavo pri nas doma. In jaz, kljub tem, da sem to zvedel, ker sta enkrat dve partizanke šli k nam domov, pa sem zvedel vse te stvari. In potem sem pa vedel, da če zdaj jaz ne pobrišem, da se lahko zgodi tragedija. Ne? In sem jaz, en dan oče prišel v Salzburga, ob treh zjutraj, so hodili tam okrog, a ta je šel na en stran posesje, pa na drug zdaj, če so kaže švabi, ki je snega, je bo več kot ta miza, od doma, sem rekel, ne jokati, je že dovolj hudo. V Gmajno, pa tle gor, v Partizane, v to hišo gor, tam pri Buštet. Pri Buštet, v to hišo sem prišel. Na spodne Gorjuše. Ja. No, in potem so mene tle, jaz sem bil takrat prišel, da starši zadnji, da jih ne mogel več videl. In potem so mene hoteli usposobiti za partizanskega tiskarja. So pa hoteli mene poslati v eno tako tiskarno partizansko v Radovni, da bi jaz potem to vodil. Jaz sem bil šle skoraj ne dva meseca, ki smo jedli travo, ne, v obliki telečjega pečenega mesa. To je hudič čuden.
Спал съм па при едни анчки корошец, едни мамици, ки е имела туди едно хчерко младолетно, ки е не съм николи видел. Съм бил припишен да она живи сама. И сисър зело близо водниковега разгледника, ки реше данес, хиша, у ктери живи ен тинчик, мизар, селодник те анчке, той била негова тета. И потем ниена хиша, едина, майхна, скромна, кер съм јас спал на поду, облечен, она е па, че била ясна ноч, се не спомнали, се гледа като ясни очи, али не, била зуне завита во одео и гледала, че би од некот пришли немци, кер е бил терен так, да би лако опазила немце, всај на некај 100 метров, да би јас ще лако попихал у гармовје. Потем, ко сам би јас патам на пракси у радовни, кер смо па једли, само кухан фижол, брез соли, лако речем, два тедна, таде бил фиотисти, бопа, како му врал. Само фржо па ни жузга. Тој бил у радовни над подјетен Креда и бил па нихов син, Борут, туди, потем горе, от тези техники. И там смо слако хиш попри, па им партизанско рошка и па имел ен рюкзак пред себе лик. И из рюкзака вмали па не би токли шпеха ще гледано. Имел так леко шпеха, на жалост неш меса, имел сам шпех укаен, удимлен. И ко е тези шпех, ко сме за шпех видел, па обене ми понесе он едно повабило коровских партизанов, че лако пошли кашни тискари гор и сам јас се јавил в борбо за свободо заради тега шпеха. Гремо тя ке шпеха до. И рез на коровском, шпеха, сукра, меду, кокар си хоту. Моке, не. Кмети радил 5 кили шпеха, кут кили кумпирја. И се вија позмуши на Курошко, позмуши па даше Курошко партизанче. На меји ше тоа лако речем, ојо, па слушай, тук се прей, англијски бомбник е падо точен на мејо. Крила во Југославији, труп во Австрији. Но ше прей е занимливо да смо шли потем чез израдуване на Мажакло, з Мажакле дол на Хрушицо, чез водо шли, па че имели у роках, па војаши влак шо мимо, па Швабин отер, па се влак не устао, кер ми нисам е нобен го врожја. Со Швабин не баш ми да се то цивилисти, ки гре чез водо, ки не му сту. Па слуши па гор на караванке, па чез, па на кружок, па се па га земја Курошка, што оля, ке бо па велик позанимио, кој е бо толе здеј.